Lepo pozdravljeni. Oddajo pričenjam s higieno. Najprej torej, kaj je sploh higiena? Higiena, kot veda o zdravju, je ena od temeljnih medicinskih ved, ki se ukvarja s preučevanjem različnih vplivov na človekovo zdravje in tudi podaja navodila za njegovo krepitev. No, žal pa ljudje nemalokrat zanemarimo te osnovne higienske napotke, kar predstavlja vir težav tako za človeka, kot ne nazadnje tudi za njegovo okolico. No, še posebej pomembna pa je higiena v bolnišnicah. Zanimalo me je torej, kakšna je higiena oziroma kakšni so higienski standardi, morda bolje rečeno, v splošni bolnišnici Slovengradec. Kako zagotavljate higieno prostorov, seveda v splošni bolnišnici Slovengradec? Ja, higieno prostorov zagotavljamo v splošni bolnišnici Slovengradec s pomočjo zunanjega izvajalca, s katerim smo sklenili pogodbo o čiščenju, tako outsourcing pogodbo. In v tej pogodbi imamo mi natančno opredeljeno, kdaj, kako, katere prostore imamo več kategorij prostorov v bolnišnici. Najbrž veste, da imamo od prve do pete kategorije, od najbolj tveganih prostorov čistijo, kot so intenzivne terapije in nege, do najmanj tveganih prostorov, kot so kaki hodniki ali pa kake ambulante, v katerih se ne vem kaj posebnega ne dogaja. No in če pogledamo, tukaj je mali povzetek vseh teh čiščenj, recimo, če vzamemo en navaden oddelek, kaj vse je potrebno čistiti, mi tudi potem s pomočjo vseh nas in teh, ki so zaposleni v čistilno-transportni ekipi, kontroliramo. Nastavljene imamo kontrolne liste ali čekliste, na katere se podpisujejo, ne? In to pomeni dnevno čiščenje, nadziramo s podpisi, da vidimo, kdo je bil prisoten, da se lahko na njega obrnemo. Potem tedensko čiščenje po planu, a ne, recimo vsak dan nekaj drugega, en dan umivalnike temeljito, drugič temeljito čiščenje vozičkov, potem omar nočnih posod, ribanje nočnih posod in tak naprej, cel kup vseh teh postopkov. In pa mesečni plan dela, a ne, kjer se dodatno čiščenje zračnikov, radiatorjev, pralnih sten po sobah, temeljito čiščenje vrat, košov za smeti in podobno. No, s temi checklistami ali kontrolnimi listami nadziramo, da vse res poteka, to nadzira najprej vodja izmene te čistilno-transportne ekipe, potem nadzirajo na oddelku odgovorne medicinske sestre na vsakem odseku, potem nadzira kolegica diplomirana sanitarka, ki operativno večkrat na dan pregleda stanje higiene in pravilnega ločevanja odpadkov in vsega tega po celi bolnišnici, ker tudi to je cela znanost danes, a ne zbiramo koliko vrst odpadkov. 25 vrst ločujemo odpadkov, to ni kar tako. Poleg te osnovne higiene moramo pa zagotavljati tudi obvladovanje bolnišničnih okužb. To je pa cela znanost že, zato imamo v naši bolnišnici posebno komisijo za obvladovanje bolnišničnih okužb, katere predsednica je zdravnica, mikrobiologinja, imenuje se ZOBO, zdravnica za obvladovanje bolnišničnih okužb, imamo tudi medicinsko sestro za obvladovanje bolnišničnih okužb, to je tudi pomočnica glavne medicinske sestre za področje higiene, ki je danes ni v službi, če ne bi jo tudi povabili. No in ta komisija in ta ekipa, nas je članov te komisije še seveda več, tudi jaz sem član, kolegica je član, ta komisija pa potem po nacionalnem programu POBO se reče, a ne, obvladovanje, zagotavljamo obvladovanje teh bolnišničnih okužb, od umivanja rok do razkuževanja rok, to, kar vas najverjetneje najbolj zanima, ko ste videli tudi razne naše plakate, a ne, da učimo vsakega novo zaposlenega, dijake, študente, paciente, vse, da naučimo, da se pravilno, predvsem pa naš kadar, a ne, ker najpomembnejše pri obvladovanju teh okužb je to, da so roke čiste in da so razkužene. Ampak to ni zdaj del te higiene. To osnovno zagotavljanje higiene pa poteka recimo na porodniškem oddelku,
vsak dan je tam dopoldan ena čistilka zaposlena in popoldan od 7 do 11 do 13. ure in od 13. do 20. ure, ne, je vsak dan zaposlena in znotraj tega svojega delovnega časa ona zagotavlja osnovno higieno vseh teh prostorov, ker je to ta druga kategorija, ki ni najvišja kategorija, kar se tveganja tiče, a ne. Pa po noči imamo eno za celo bolnišnico, ki jo pokličemo tja, kamor pač je potrebno to očistiti. No in če vzamem en oddelek, recimo en porodniški oddelek, ki ga imamo žal v tej najbolj dotrajni stavbi kirurško-ginekološkega bloka, to so zares tako dotrajeni prostori, tako dotrajena kanalizacija, mi komaj čakamo, imamo k sreči že zgrajeno novo zgradbo, čakamo na to opremo, da pride in potem bomo vsi najsrečni, ne vsi, ginekološko-porodniški oddelek bo najsrečnejši, ker žal bodo še nekaj časa, dokler se ta blok kirurško-ginekološki ne poruši pa nov zgradi, mogli še kirurški in travmatološko-ortopedski pacijenti pa ostati, operacijske pa ginekologija pa porodniška soba se pa selijo. Takrat bomo najsrečnejši. No. Zdaj tukaj je tako, na recimo porodniškem oddelku so sanitarije za paciente samo ene, tam je sicer več WC-ev, ampak ni tako, kot je po drugih novejših zgradbah, kjer ima vsaka soba zagotovljene tudi svoje sanitarije. Mi čiščenje zagotavljamo, če si predstavljate recimo na tem oddelku, zjutraj od 7 do pol 8 najprej gre od čistilke v te sanitarije, temeljito očistijo školko, WC, ploščice v bližini, umivalnike, zamenjajo vse milnike, če je potrebno, mila nastavijo, papir, poberejo koše, na porodniškem oddelku veste, da se veliko vložkov odmeče v te koše, da mamice pač hodijo, žal je premalo teh WC-ev, to je hitar polno in čeprav je ta čistilka ali strežnica ravno kar očistila vse te prostore in odšla in je rekla, da je vse v redu, je lahko žena mamica šla noter in ji uide kapljica in se tista kapljica vidi. In nam je zaradi tega sicer zelo neprijetno, ampak tega pri takih frekvenci pa tako malo sanitarnih prostorov ne moremo preprečiti. Ne? Komaj čakamo, da bomo lahko imeli boljše razmere, bomo imeli mi neizmerno boljši občutek mamice pa pacijenti pa nasploh. Pa ne beležite recimo zaradi teh slabših sanitarnih razmer, torej na kirurško-ginekološkem bloku, morda za to kakšno okužbo? Ne zaradi tega, zagotovo ne. Zaradi, če so kake okužbe, so more biti lahko bi bile povzročene tudi zaradi nečistih roka, ne? Ker nečiste roke so tiste, ki okužbe prenašajo. Ne? To je najpomembnejše. Še eno vprašanje. Po Evropi pacijenti ocenjujejo kazalnik higienske kakovosti. Imate podoben vprašalnik, kazalnik tudi v vaši bolnišnici? No, pri nas je recimo kazalnik kakovosti higienske, pri nas zbiramo ravno za to MRSA, a ne to odporno bakterijo. Zbiramo, koliko skupno smo imeli teh primerov, a ne, ko so mogoče pacijenti jo prinesli s seboj, ker v nekaterih bolnišnicah po Evropi ni povsod tako rožnato kot pri nas, a ne, ponekod je to zelo, pa tudi v Sloveniji marsikje, se težko izognejo, se prenašata, ne tako zelo uspešno preprečujejo prenosov kot pri nas in spremljamo, ne, celokupno število vseh teh primerov, potem pa obvezno ločujemo na primere, ko so pacijenti to bakterijo prinesli k nam, a ne, zato jim moramo v prvih 24 urah te brise pobrati, da vemo, da je to prineslo seboj in primeri, ki se pa zgodijo kdaj, da se tudi pri nas recimo prenese. No, ne dvomim v vašo pozornost, ampak temu na kljub torej par gledalk, ki so postale mamice, torej na tem vašem dotrajenem porodnem oddelku, če lahko uporabim vaše besede, je torej, kot že rečeno na začetku, opazilo torej slabe higieno v sanitarijah. Kaj za konec torej najnega pogovora sporočate pravzaprav vsem tem mamicam in seveda ne nazadnje tudi vsem potencialnim pacijentkam, ki bodo povile otroka na svet ravno v vaši porodnišnici? Glejte, že na začetku, jaz upam, da nam nobena ne uide, jih prosimo, naj zmeri upozorijo. Kot sem rekla, ne, pri nas ta čistilka, ki čisti zaradi teh razmer slabih v teh dotrajnih prostorih bi lahko non-stop stala tam in
za vsako mamico čistila, potem bi bilo edino vse v redu. Tega si nihče na svetu ne more privoščiti o javnem zdravstvu. Zato prosimo, da ob teh naših kontrolah in obhodih naj še one bodo toliko prijazno in pridejo in sporočijo medicinski sestri, če čistilka njej, če ne pa medicinski sestri, da bo ona poklicala čistilko in bo to takoj počistila. Ker temu izogniti, kot sem prej rekla, kljub temu, da se zelo trudimo, ne moremo, ker je taka frekvenca teh dogodkov uporabe teh sanitarij, da se zmeri lahko taka neprijetnost zgodi, za katero se upravičujemo vsem in jih res prosimo, ne bomo nič zameli, bomo zelo veseli, če nas bojo upozorile, da bomo takoj lahko to počistili. Je pa res, da so lahko te sanitarije očiščene, tako da rečemo, v nulo, pa ta izgled to tako pokvari, da imaš vtis, da niso. Letos oktobra se bo zaključil projekt odvajanja in čiščenja odpadnih voda v porečju Zgornje Drave, v katerega je vključenih 5 občin. Te občine so Dravograd, Muta, Radlje ob Dravi, Selnica ob Dravi in Vuzenica. No, za župani sodelujočih občin sem že spregovorila v preteklih oddajah, tokrat sem v svojo družbo povabila koordinatorja projekta. Projekt odvajanja in čiščenja ima že dolgo dobo. Začel se je leta 2005 novembra s podpisom pisma o nameri. Pismo o nameri so podpisali občine Dravograd, Vuzenica, Muta, Radlje ob Dravi, Selnica in takrat še tudi Podvelka in pa Ribnica na Pohorju. Ampak ker Ribnica na Pohorju in pa Podvelka sta bili občini manjši kot 2000 populacijskih enot, nista kasneje prišli tudi ta okvir in ostalo je 5 občin v tem okviru. Nadalje, v občine smo razdelili po sklopih. Sklop 1 je Muta, Vuzenica skupaj, kajti tudi Vuzenica ne dosega 2000 enot, ampak ker je to skupna zadeva, je tam tudi en sklop. Nadalje, drugi sklop je Dravograd, tretji sklop je Radlje ob Dravi in pa četrti sklop je Selnica ob Dravi. No, preden spregovoriva torej po sklopih oziroma konkretno po občinah, koordinacija takšnega projekta je bržkone velik zalogaj. Glejte, koordinacija kot taka, kot se samo gotovili, je resnično velik zalogaj, kajti predno smo začeli, sem bil dolžen koordinirati med ministrstvom, raznimi izvajalci za projektno dokumentacijo in pa tudi občinami, da smo sploh do tega prišli, kajti da smo prišli do tega, smo mogli občinski sveti sprejeti razne akte, da so se lahko tudi kasneje prijavili za ta kohezijska sredstva. Pri tem so bile izdelane razne študije in pa tudi projektna dokumentacija, s katero smo tudi kandidirali za evropska sredstva. Nadalje smo, bom rekel, opravili vse razpise tudi za izvajalca, tudi za obveščanje javnosti in pa tudi za nadzor. Tako da se je lahko ta projekt tudi začel izvajati. Izvajanje se je začelo 2012, končano pa bo 2015. Koliko metrov torej nove kanalizacije, črpališč, zadrževalnih bazenov se je torej zgradilo v sklopu tega projekta, če govoriva za vseh 5 sodelujočih občin? In seveda zanima me tudi, ali ste z izvedbo projekta zadovoljni? Glejte, v okviru tega projekta se bo oziroma se je zgradilo cirka 33 km kanalizacije, 23 črpališč, 11 zadrževalnih bazenov. Glede na to, da je to dokaj nov projekt, se je pojavila tudi tehnologija suhih črpališč, kar pomeni, da vzdrževalci ne bodo prišli več v kontakt z fekalno vodo. Z projektom sem zelo zadovoljen, kajti jaz mislim, da to je na Koroškem oziroma Zgornji Dravski dolini največji projekt v zadnje pol stoletja oziroma po drugi svetovni vojni in jaz mislim, da so ljudje s tem pridobili ogromno, kajti v nasprotnem primeru bi mogli sami ob priključitvi plačati še veliko več. Po posameznih občinah pa je bilo takole. V občini Dravograd se je zgradilo cirka 5600 metrov kanalizacije, 4 zadrževalni bazeni in pa 6 črpališč. V občini Muta 3 črpališča, 2 zadrževalna bazena in pa čistilna naprava, ki je skupna z Vuzenico Muta za 6400 populacijskih enot. V občini Radlje ob Dravi se je zgradila čistilna naprava za 6600 populacijskih enot in pa 6 črpališč in pa 3 zadrževalni bazeni. Prav tako v Selnici ob Dravi se je zgradila čistilna naprava za 5000 populacijskih enot in pa 3 zadrževalni bazeni in pa 6 črpališč. Na splošno ste zadovoljni s projektom oziroma z izvedbo, glede na to, da projekt še vendarle ni končan? Glejte, z izvedbo projekta sem zadovoljen, kljub temu, da so se pojavljali razne
bom rekel, civilne inicijative in pa tudi inšpekcijske pregledi in bom rekel, razne insinuacije, katere so se pa konec koncu kljub vsemu dobro iztekle, tako da računam, da projekt bo končan v roku, torej do 31.10. letošnjega leta. Občina Dravograd kot takšna ima že vsa uporabna dovoljenja na kanalizaciji, kajti čistilno napravo občina Dravograd že pred tem imela. Na ostalih projektih pa v občini Muta manjka še en kanal, v občini Vuzenica malenkost nekih asfaltov, v ostalih občinah pa je vse gradbeno in tudi funkcionalno končano. Prav tako čistilne v tem trenutku poskusno obratujejo in imajo že vse parametre za dokončno pridobitev uporabnih dovoljenj. Tako da bo potem takom torej po zaključku projekta dosežena ta predpisana 95% priključitev na kanalizacijo? Glejte, kar so se občine obvezale, morajo tudi narediti in jaz računam, da bodo tudi to uresničile. Tehnično sva nekako povedala vse tiste poglavitne točke, seveda se morava dotakniti tudi varstva okolja. Torej, zanima me, kakšni so ti prednostni učinki projekta z vplivi na okolje? Glejte, z očiščenjem reke Drave, kajti prej se je vse spuščalo v reko Dravo, bomo ljudje pridobili oziroma vsi občani, ki živijo ob tej reki, bomo pridobili čisto reko, kajti učinek je, da reka kot taka je čista, kajti prejšnji izpusti so bili direktno v Dravo, danes gre to prek čistilne naprave, kolikor meri je to dovoljeno, je izpust v Dravo, kajti parametri so doseženi, tako da Drava bo veliko čistejša, kajti Avstrijci kot taki so to že prej naredili, mi pa bomo zdaj tudi naredili od Dravograda do Selenice, kajti Maribor kot tak tudi že ima novo čistilno napravo. No, torej, ko ste ravno omenili Avstrijo, Drava na avstrijski strani ima torej za eno stopnjo višji kakovostni razred kot recimo na naši strani. Verjamete, da bo s tem Drava pridobila ta kakovostni razred? Glejte, apsolutno verjamem, da bo Drava s temi čistilnimi napravami tudi pridobila ta kakovostni razred, kajti čistilne naprave so primerljive z avstrijskimi in glede na izkušnje, ki jih imamo tudi drugod, bodo tudi te delovale na tej osnovi. Kajti izvajalec kot tak se je tudi zavezal za bančnimi garancije, za dobro izvedbo del, da mora biti kakovostno, kvalitetno in tudi to upravljeno. 10. meseca v tem letu torej se zaključi eden večjih projektov. Kaj bo vaša nadaljna pot? Glejte, ta projekt se zaključuje. Konkretno na Koroškem oziroma Zgornji Dravski dolini pričakujemo novo odločbo za projekt vodooskrbe tretji sklop in upamo, da bomo tudi tega realizirali. Nadaljujem z aktivnostmi Policijskega veteranskega društva Sever za Koroško, ki obeležuje zgodovinske aktivnosti Koroške milice in tudi njenih občanov in sicer v času samosvajanja Republike Slovenije. No, izvedela sem, da so leta 90 povsem tajno pričeli pripravljati mobilizacijske in obrambne načrte za delovanje v vojnih razmerah, pri čemer so jim te tajne lokacije nudili domoljubi, torej kmetje in občani. No in tem zavednim občanom je Policijsko veteransko društvo Sever za Koroško 25 let kasneje podelilo spominsko ploščo. Ja, s temi dejanji, ko smo danes to slovesnostjo, smo v bistvu začeli nekako obeleževati naše zgodovinske dogodke policijski veterani Koroške, posebej seveda policijsko veteransko društvo, ki združuje kar okrog 440 članov. V tem mesecu juniju se spominjamo dogodkov izpred 25 leti. In danes smo tu na dveh lokacijah. Prva je bila pri Vrčkovniku v Glavi Buki, po domače pri Razborniku. In danes, oziroma zatem, tukaj pri Gabršku, Kristlu, ker smo obudili spomin, postavili zahvalno ploščo objektom, krajanom, ki so nam v tistih negotovih časih, v času osamosvojitve, ko smo se pripravljali in seveda pol v vojni 91 nudili objekte za naše tajne lokacije milice policije. V teh objektih smo imeli določeno število materialnih sredstev, tudi oborožitve, predvsem pa so nam občani nudili lokacije za našo delovanje vojnih enot. Pri Vrčkovniku je imela lokacijo takratna logistika, uprave za notranje zadeve Slovenj Gradec in tu, ki se zdaj nahajamo pri Gabršku,
pa je imela lokacijo štab, takratna kriminalistična služba uprave za notranje zadeve Slovenjgradec. S tem simbolnim, žal zelo pozno že, ampak vendar dejanjem, smo se hoteli zahvaliti tem našim domačinom, ki jim jaz pravim heroji osamosvojitve tu v Mislinjski dolini. Sicer pa se na različne načine poklanjate vsem tem herojem Mislinjske doline v vseh teh letih. Ja, res je. Mi smo začeli, seveda žal nam država temu ni pristopila, smo začeli sami. V letu 2010 smo na Koroškem postavili 22 spominskih plošč na tajne objekte takratne milice, kjer smo skladiščili seveda povsem tajno strelivo in orožje za potrebe naših vojnih enot in del teh sredstev smo na tajnem sestanku pri Dularju decembra leta 1990 namenili, seveda v dogovoru, s takratnimi načelniki štabor teritorialne obrambe na Koroškem, tudi za njihove enote. Viški, ki smo jih takrat seveda imeli, smo namenjali torej enotem skupnim, ki smo takrat se združili v enoto manever strukture narodne zaščite. Za to tajno akcijo smo vedeli samo nekateri, najbolj pač žal izbrani starešine, komandiri policijskih postaj na Koroškem in nekateri inšpektori. Seveda je tisti čas bil izredno težek, predvsem zato, ker smo to tajno nalogo, ki smo se jo zadali že marca leta 90, izključno opravljali samo nekateri in to v rednem delu. In to je bilo za nas izredno težko. Ne? Na eni strani smo tako prikrivali te tajne aktivnosti pred svojimi nadrejenimi. In ko smo to izvajali, smo mogli zbrati tudi samo nekatere miličnike, kar je bilo izredno hudo in še posebej doma, v družini, ko smo glavnino nalog upravljali v večernem času, popoldan civilu in svojimi vozili. Skratka, s temi dejanji, ko smo jih izvedli leta 2010, smo se zahvalili tem našim, tudi moram reči, heroji osvoboditve na Koroškem. Kakšni so spomini torej na vse te tajne dogodke, ki so se tajno odvijali v vaši hiši? Vem, da v začetku nisem sploh vedela, tudi mama ni vedela, da pri nas je tajno orožje skrito in obeden ne, sem oče. Spomnim se, da so prišli samo z avti, jih hitro poskrili, kar je bil že takoj helikopter in to je bilo to. Vem, da so bili pol tri dni so spali na našem seniku, pa opazovali vse dogajanja, ki se je pač takrat zgodilo. No, ampak glede na to, da ste bili stari 11 let, vam je očitno ostalo močno spomino, sodeč po vašem pripovedovanju. Ja, to pa res, no. Po mojem je to pač za enega na otroka. Prvo me je bilo strah, kaj je zdaj to, da se pri nas zbirajo ljudje. Potem pa, ko sem videla, no, da to nič ni takega, so mi razložili stvari, da pač mi je ta povedal, da mu je to njemu veliko čast in da so njegovi prijatelji in da me se nekaj bojim. Da, in sem pol tudi sama zelo vesela, ko sem pač so mi razložili vse stvari. No. Kako pa danes vidite recimo to situacijo? Tako za nazaj, kot seveda tudi na splošno? Ne vem. Mislim, da je bila prava odločitev, da smo se odcepili in se osamosvojili. Po mojem je bilo pravno. Sobota je bila v mestnem jedru Slovenjgradca znova polna živahnega dogajanja. No, na Trgu Svobode so na prav poseben način praznovale četrtne skupnosti mesta Slovenjgradec, obiskovalce so namreč razveseljevali s palačinkami. No, na koncu pa so najbolj prizadevni člani četrtne skupnosti Center, Polje, Štibuh in Stari trg prijeli še priznanja. Prav je, da se mi v mestu družimo, ker imamo pet četrtnih skupnosti, pravzaprav včasih niti ne vemo, drug za drugega, kaj točno počnemo. In taka druženje, kot je današnje, je priložnost, da se bliže spoznamo, pa tudi
kako iskrivo zamislimo, da bomo v prihodnje še kako fajn zadevo realizirali v mestu Slovenj Gradec. Jaz sem vesel, da je ta nova ekipa predsednikov četrtnih skupnosti oziroma vseh svetov četrtnih skupnosti ta prava, ker mislim, da bomo za prihodnost Slovenj Gradca v tem štiriletnem mandatu še marsikaj naredili. In vabljeni ste vsi v prihodnje na te naše prireditve in na naša druženja. Hvala. Hvala za vašo pozornost, želim vam prijazen teden, predvsem pa kakšno senco. Doslednjič, srečno!